To pomeni, da si mladi brez neke zaposlitve težko omogoči samostojno življenje, težko si omogoči stanovanje ali celočno ustvariti družino. Zdaj, večino moje generacije, tudi sam sem v te situacije, veliko krat se poslužuje nekih oblik prekarne zaposlitve, torej samo zaposlitev preko raznih pogodb, študentsko delo, to pa ne omogoča neke socialne stabilnosti mladim. Za to situacijo pa niso krivi mladi, ki to situacijo sprememo, ampak delodajalci, ki to izkoriščajo in tudi sistem, ki jim to omogoča. Torej, zakonodaja je imenovana steber socialnih pravic, ki je pripravila so komisija in se ukvarja tudi z delovnimi pogoji, z dostopom do trga dela, bo zagotovo imel pozitiven prispevek zaposljivosti mladih in nasplošno dela mladih.